Poslušate podcast Pismo uk, eden od dveh podcastov, ki nastajata v okviru Jezuitskega kolegija v Ljubljani. Podcast, kjer vstopamo v Sveto pismo in ga bolje spoznavamo. Z vami sva Damjan Ristič in Janez Gorenc. Damjan, v tej prvi epizodi bova govorila malo na splošno o Svetem pismu in preden vstopiva v to, bi bilo fajn, da malo predstaviva tudi Pismo uka in kako bo potekalo vse skupaj. Naši poslušalci so najbrž že poslušali prvi uvodni podcast Tangente, kjer smo že malo načeli to temo, ampak mislim, da lahko tudi na tem mestu malo ponoviva. Kaj Pismo uk pravzaprav je? Pismo uk je to, kar beseda sama reče. Pismo in pa uk. Pismo pomeni nekaj pisanega, nekaj napisanega, uk pa pomeni učiti se. Po drugi definiciji pa lahko razumemo pismo uka kot nekoga, ki zna brati. In zna brati s tem, da uporablja svoj razum in vse svoje življenjske izkušnje, modrost in zna uporabiti to, kar prebere sebi in pa drugim v korist. Sam podcast Pismo uk bo potekal tako. Najprej bomo imeli uvodno oddajo, s katero bomo bolj nasplošno stopili v dotično biblično knjigo. Potem bodo sledili krajšnji dnevni podcasti, ki bodo vabili k branju te knjige. In na koncu bomo imeli tudi oddajo, v kateri vas vabimo, da tudi bolj sodelujete, ki bo namenjena tudi vašim vprašanj, ki nam jih boste lahko poslali na naslov, ki ga bomo pomenili v prihodnjih oddajah. Damjan, pa greva kar k stvari. Sveto pismo, kaj pravzaprav to je? Sveto pismo pomeni nekaj napisanega in nekaj svetega. Sveto pismo, seveda vsak si predstavlja, da gre za knjigo, zbirko knjig. Biblija namreč pomeni zbirko knjig oziroma knjižnico zapisov, svetih spisov. No, in to Sveto pismo je, to Biblija je. Naš namen v Pismu uku je, da beremo Sveto pismo, da ga razumemo. Sveto pismo je osnova naše civilizacije in marsikaterih naših vrednot, ki se jih zavedamo ali pa se jih ne zavedamo. Na prvi pogled vemo, da je Sveto pismo razdeljeno na staro in novo zavezo. O čem govori stara zaveza in o čem nova? No, pa dajva se na začetku osredotočiti samo na staro zavezo. Pravzaprav pomeni stara zaveza. Stara zaveza, če vprašaš najprej po prvem delu Svetega pisma, ki ga imajo Judje za svoje svete spise, pa ne samo Judje, tudi kristjani in do določene mere tudi muslimani, črpajo navdih iz njega. Gre za zgodbo, ki je zelo močna zgodba, ki je zaznamovala judovski narod, pa tudi vse krščanske ljudi in pa tudi nekrščanske, ker vpliv Svetega pisma je zelo močan tudi na sekularno družbo. V prvi vrsti govorimo o zgodbi med Bogom in človeštvom. Govori o stvarjenju sveta, o tem, kako je Bog ustvaril svet, kakšen je bil njegov namen s stvarjenjem, kakšna je bila vloga človeka v tem stvarstvu in pa potem, kako je prišlo do razdora med Bogom in človekom. Namreč po neposlušnosti človeka, s tem, da je poslušal bolj svoje neurejeno nagnjenje kot pa Božje povabilo. Stara zaveza vsebuje zgodbo o tem, kako je Bog skušal in še vedno skuša na nek način vzpostaviti stik s človekom, povrniti izvirni odnos, ki je bil med njim in med človekom, predvsem preko tega, da je poklical določene ljudi, Abrahama in pa Izraelove očake, k temu, da bi izmed vseh narodov oni mu bili poslušni. Njim se je razodel kot Bog, jaz sem, ki sem, in jim je dal postavo. Postava pomeni nabor zapovedi in prepovedi, ki pomagajo človeku, da se znajde, orientira v tem svetu in premaga s tem, da izpolnjuje to, kar je Božjega, izpolni tudi Božjo voljo in najde in navigira med tem, kar je dobro in zlo. Namen tega je vzpostaviti odnos. Stara zaveza, to je sicer krščanski pojem, zaznamuje zgodovino Judov. Govorimo pa tudi v Svetem pismu o novi zavezi, namreč ko se zgodi preko Jezusa Kristusa, njegovega oznanila življenja, oznanila in delovanja in nadaljnjega delovanja v skupnosti, ki mu sledi še danes, da je prišlo do nove zaveze, se pravi ne samo zaveze z judovskim ljudstvom, ampak preko judovskega ljudstva in preko Kristusa z vsem človeštvom. Sveto pismo, predvsem skozi krščanski pogled, govori o neprestanem iskanju, poskušanju Boga, da vstopi v življenje ljudi in vzpostavi pristen in življenja dajajoč stik
s človeštvom in vsem stvarstvom. Zdaj, če greva pogledati še bolj podrobno, pa začneva spet Staro zavezo. Ne? Stara zaveza je sestavljena tudi iz večjih knjig, se pravi, gre za eno pripoved, opis doživljanja, odnosa med človekom in Bogom, ampak ni vse napisano na isti način, se pravi, Stara zaveza vsebuje več knjig, ki imajo drugačen literarni značaj. Svetopisemske knjige, se pravi v Stari zavezi, so različnega tipa, kot si omenil. Prva so zgodbe, legende o stvarjenju sveta, o nastanku naroda Izraela, o postavi, ki mu je bila dana, o obdobju prečiščevanja, priprave na to, da se je vselil v svojo obljubljeno deželo in pa da je začel izpolnjevati Božje zapovedi. To je osnovna zgodba, ki je ohranjena v 5 Mojzesovih knjigah ali postavi, kot se jim tudi reče, po hebrejsko Tora. Potem pa imamo še zgodovinske knjige, ki sledijo temu, in te zgodovinske knjige, ki govorijo o tem, kako so Judje sledili ali pa niso sledili Božjim zapovedim. Potem govori o nastanku kraljestva, judovskega kraljestva oziroma Izraelovega kraljestva, kateremu je vladal najprej kralj Saul, potem David in Salomon in tako naprej. In o tem, kako je bil tudi ta projekt po eni strani uspešen, po drugi pa neuspešen. Namreč, če ti vlada človek, ti še vedno ne vlada Bog. Tako da potem je tukaj zgodba o templju v Jeruzalemu, ki je bilo mesto, kjer sta se stikala nebo in zemlja, kjer so Judje častili Boga in kjer se je med njimi odvijala na liturgični način, to se pravi na bogoslužni način, zaveza. Vse to je bilo zelo problematično skozi vso zgodovino Izraela in zanimivo je, da Sveto pismo govori ravno o tej problematiki, ne kako je bilo vse dobro, ampak kako so bile stvari slabe, ampak tudi ne samo to, ampak tudi o tem, kako je prišlo vendarle do sprave, do spreobrnenja. To namreč te zgodovinske knjige in pa tudi preroške knjige, ker je še ena zvrst v Stari zavezi, govorijo o tem, kako Bog kliče, kako človek sliši, kako spet pade in kako ponovno ima možnost, da sliši Božji glas, se spremeni. Potem pa imamo tukaj še poetične knjige ali pa tudi lahko jim rečemo modrostne knjige, ki so pa zbirke modrosti teh davnih časov. Namreč Sveto pismo je nastajalo od leta 1200 pred našim štetjem pa vse do 2. stoletja, judovsko in pa tudi krščansko. Modrost, izkušnje ljudi, ki so želeli slediti Bogu in skozi to živeti življenje, ki je bilo plodovito, uspešno in pa tudi smiselno. Zdaj, če gremo pa na Novo zavezo, je pa, mislim, da splošno znano tudi, da del Nove zaveze so evangeliji, pa potem nekaj pisem. Evangeliji so 4. Zakaj 4 in ne samo en, ali pa zakaj samo 4? Evangeliji so 4, ker prve skupnosti krščanske, se pravi, kdo so krščanske skupnosti, tiste, ki so sledile Kristusu, ki so poslušali Jezusov nauk in ga sprejele kot svojega duhovnega voditelja in še več kot to, celo kot Boga. Te skupnosti so vsaka na svoj način poznale Kristusovo zgodbo in zapisale so jo tako, kot so jo želele imeti ohranjeno. No in 4 takšne pričevanja o Jezusovem življenju imamo. Zakaj? Zato, ker eno samo ni zadosti, 4 pa pokažejo 4 načine gledanja na isto zgodbo. To govori o tem, da je bila prva krščanska cerkev dialoška, da je iskala resnico skozi različno izkušnjo tistih, ki so poznali Kristusa. Potem pa seveda za evangelij je en sam. Kaj pomeni evangelij? Pomeni dobra novica. Kaj pa je dobra novica? Dobra novica je, da je preko Kristusa človeštvo spravljeno z Bogom in ima možnost, da zaživi polno življenje v izobilju. To namreč sam Kristus pove, Jezus pove, kaj to je. Potem pa seveda imamo pisma, predvsem apostola Pavla, ki so zelo pomembna v Novi zavezi. To so kratke knjižice oziroma kratka besedila, ki govorijo o življenju prvih kristjanov in v prvi krščanski skupnosti. V teh pismih je ogromno vprašanj, ki so se zastavljali krščanski skupnosti na začetku samega krščanstva in govorijo o težavah, o darovih, o slavljenju, o veselju, o načinu življenja, ki ga prinaša Jezus med ljudi, ki ga sprejme. Poleg Pavlovih pisem pa so tukaj še katera druga pisma, Petrovo,
Jakobovo, Janezovo, Judovo pismo, ki pa niso namenjeni posameznim skupnostim, konkretnim skupnostim, tako kot Pavlova pisma, ampak cerkvi nasploh. Zato se imenujejo z drugo besedo katoliška ali po domače povedano univerzalna, vesoljna pisma. Niso naslovljena na enega samega naslovnika. Potem pa imamo na koncu Nove zaveze še knjigo Razodetja ali Apokalipso. Poslušalci gotovo poznate besedo apokalipsa. Apokalipsa pomeni razodetje. Namreč gre za knjigo, ki govori o tem, kako globlje gledati stvarnost, ko se koprena običajnosti razgrne in ko gledamo na svet ne samo z očmi procesiranja podatkov, ki jih dojemamo, ampak tudi skozi simbole. Tako da knjiga Razodetja je polna simbolov, ki nam razodevajo o tem, kaj se dogaja v tem trenutku z nami in kaj se je v preteklosti in kaj se bo v prihodnosti s človeštvom skozi duhovne oči. Damjan, hvala. Naj bo tudi to dovolj za prvi podcast. V naslednjem podcastu bomo pogovorili o modrostnih knjigah, ki se bomo v naslednjem obdobju tudi bolj posvetili. Bomo začeli s knjigami pregovorov. Hvala za pozornost. Do naslednjič vam pa želiva obilico dobrega branja in se slišimo. Se slišimo.